Želim vas obvestiti, da mi je danes zjutraj dr. Dušan Mramor iz osebnih razlogov podal odstopno izjavo za mesta ministra za finance. Naj takoj povem, da ta sprememba, ki se zdaj bo seveda zgodila, nikakor ne pomeni nobene spremembe smeri delovanja vlade. Kot veste, si je vlada v začetku svojega mandata postavila jasne cilje tudi na področju javnih financ in vse te in druge cilje je seveda zelo ustrajno, dosledno izvrševala in jih izvršuje, torej zasleduje še naprej. Kot veste, smo po 22 mesecih zelo intenzivnega dela ministra za finance, pa tudi drugih ministrov, dosegli točko, ko lahko zadovoljstvom ugotovim, da je Slovenija na ključnih področjih dosegla pomemben napredek. Naj navedem samo nekaj teh, bi rekel, jasnih pokazateljev tega napredka. V Sloveniji ni več presežnih makroekonomskih ravnovesij. V juniju je bil po 7 letih proračunski primankljaj prvič nižji od 3% BDP-ja in s tem je bil tudi odpravljen, bi rekel, tisti zastrašujoč pogoj, ki smo ga imeli nekaj let na sabo, da nas lahko doleti poostren nadzor strani tako imenovane trojke. Upravljanje državnega premoženja je usklajeno s smernicami OECD za korporativno upravljanje. Slovenija, kot veste, napreduje na lestvici mednarodnih primerjav. Od septembra 2014 do junija 2016 se je uvrstitev Slovenije na lestvici konkurenčnosti Svetovne banke izboljšala za 6 mest, za 12 mest se je izboljšala pri IMD-ju in za 11 mest pri Svetovnem gospodarskem forumu. Posledično se je tako za državo, kot za njene gospodarske subjekte in državljane, seveda občutno znižala cena financiranja. To sem navedel zato, ker je to pomembno, da razumemo, da je bilo doseženo veliko, da ima zato velik delež zaslug prav minister in ministrstvo za finance in kar je najbolj pomembno, kljub tej spremembi, ki sem jo omenil, bo seveda Slovenija odločno, vlada bo odločno nadaljevala za začrtano potjo. Sledila bo strategiji, ki jo je minister Mramor s sodelavci pripravil na ministrstvo za finance za obdobje 2016-2020 in jaz mislim, da je pomembno še enkrat poudariti, da Slovenija je v globalnem okolju ponovno postavljena v skupino držav, ki se je sposobna soočati z makroekonomskimi izzivi. Tako da, če še enkrat povzamem, gremo naprej, normalno delujemo, jaz sem že sprožil ustrezne postopke, državnemu zboru sem že poslal obvestilo o odstopu ministra Mramorja in tudi že seznanitveno pismo, s katerim seznanjam državni zbor, da bo v prihodnjih dneh začasno prevzela vodenje ministrstva za finance ministrica Alenka Smerkolj, seveda pa sem že pričel z razgovori, ki vodijo v smeri imenovanja novega finančnega ministra oziroma ministrice. Zdaj bi pa prepustil še besedo dr. Dušanu Mramorju, ministru za finance. Ja, hvala lepa, kot je že povedal predsednik vlade, sem mu podal odstopno izjavo danes zjutraj. Razlogi so povsem osebne narave. Vračam se v profesorske vrste in pri tem pa moram priznati, da me izjemno veseli, da je Slovenija nazaj si pridobila tisto ekonomsko suverenost, ki jo je izgubila v času krize, da smo uspeli sprožiti zagon gospodarstva in da smo v tem času, relativno kratkem času, uspeli ustvariti 25.000 delovnih mest, ki so jih zasedli predvsem mladi. Pri tem bi se rad zahvalil sodelavcem, imel sem izjemen tim in sodelavci na ministrstvu za finance so res dali vse od sebe, da so prispevali k tem uspehi. Prepričan sem tudi, da strategija, ki je omenil že predsednik vlade, ki smo jo sprejeli prejšnji teden in ki zelo jasno začrtuje do leta 2020, kako bomo dosegli popolnoma zdrave javne finance, da bo ta strategija sledena in tudi realizirana. Hvala lepa. Hvala. Izvolite vaše vprašanja. Peter Jančič, Delo. Izvolite. Gospod premier, glede na to, da se v petek začenjajo parlamentarne počitnice, ko ne bo več rednih sej, pa tudi nekaj poslancev bo na dopustih, a pričakujete, da bo na izrednih sejah novega ministra državni zbor volil že julija in avgusta, ali bo to predstavljeno na september?
Torej najprej pričakujem, da bo državni zbor že ta teden z ugotovitvenim sklepom ugotovil, da je ministru Mramorju prenehala funkcija in da bo za začasno vodenje, glede začasnega vodenja ugotovil, da sem pooblastil za to vodenje ministrstva ministrico Alenko Smrkolj. Zelo pomembno je, da seveda jedro ekipe na ministrstvo za finance ostaja, da bo pravzaprav delo se normalno nadaljevalo. Tu ne bo nobenih sprememb, kot sem rekel, tudi nobenih usmeritev v strategiji vlade, te smernice so jasno začrtane, gremo enostavno normalno naprej. Pričakujem pa, da mi bo seveda v teh prihodnjih tednih uspelo dobiti dobrega naslednika ministra Mramorja, torej ministra za finance, ki bo zgodbo peljal odločno naprej. In v tem primeru, tako kot načrtujem, bi seveda že v avgustu seznanil državni zbor s svojim predlogom za novega ministra ali ministrico in potem pričakujem, da se bi vsaj proti koncu avgusta oziroma v začetku septembra ta menjava lahko tudi formalizirala. Ponavljam pa, in to je zelo pomembno, gremo po začrtani poti naprej, ne glede na to spremembo, seveda bo jedrna ekipa ministrstvo normalno funkcionirala. Izvolite TV Slovenija. Izvolite TV Slovenija, gospod Mramor, seveda vas moram poprašati malo o teh osebnih vzrokih, če lahko seveda, ne vem, kako ste lahko povedali, pač včeraj v Bruslju, skratka, na pomembnem zasedanju in tako naprej. Gremo morda v zadju, vendarle je tudi vprašanje gospoda Dragonje, ne vem, zadnjih pritiskov, zadnjih dogajanj, ne vem, v Luki Koper ali pa še kje druge, ne vem. Kaj konkretno vas je čez noč v bistvu v to potezo prisililo ali pa da ste se odločili tako čez noč? Na prvič bi rekel, da ni bilo čez noč in druga stvar, gre, in verjemite mi, da gre res za povsem osebne razloge. Vsi ti razloge, ki se jih navajate, nimajo z mojo odločitvijo nobene zveze. Če dovolite, bi nekaj dodal tukaj. Minister me je že pred dnevi seznanil s svojimi osebnimi razlogi za odstop. Jaz te razloge torej poznam in jih spoštujem. In apeliram tudi na javnost, da tako kot minister spoštujete vsi te osebne razloge. In to sem želel še dodati. Ja. Včeraj je vaš državni sekretar, gospod Dragonja, priznal, da razmišlja o odstopu. Ste se kaj pogovarjali z njem, kakšna je njegova pot na ministrstvu in pa za gospoda Cerarja? Kdaj boste začeli pogovore z morebitnimi novimi kandidati? Kje boste iskali nove kandidate? Bodo to znotraj vaše stranke? Bodo to širše? Bodo to nepolitični kandidati? Kdaj pričakujete, da boste dobili osebo, ki bo lahko zasedla to odgovorno mesto? Ja. Če dovolite, bom kar res odgovoril. Včeraj je bil minister Mramor še v Bruslju in zato se je gospod Dragonja, državni sekretar, ki ste ga omenili v glasu, tudi pri meni na razgovoru in mi sporočil, da želi pravzaprav se na lastno željo umakniti se tega položaja državnega sekretarja, tako da to njegovo lastno željo bomo spoštovali. Sem pa prepričan, saj po mojih prvih preverjanjih, da ostali državni sekretarki, torej dve državni sekretarki, gospa Mateja Vraničar Erman in gospa Irena Sodin ostajata, sta pripravljeni nadaljevati delo, če bo tako odločila ministrica Smrkoljeva in jaz mislim, da je to dobro. Tako da to kontinuiteto dela ministrstva bomo zagotovo zagotovili in tudi seveda zelo hitro našli ustrezno osebo, kompetentno, sposobno, izkušeno, ki bo lahko nadomestila državnega sekretarja Dragonja, ki se kot rečeno, kot mi je včeraj prišel sporočiti, umika na lastno željo. Kar se tiče imenovanja novega ministra, sem vam povedal, pričenjam že s prvimi razgovori danes, kot veste danes tudi potujem na Evropsko-azijski vrh, ampak ti razgovori bodo potekali tudi v tem času. Zavedam se velikega pomena te, bi rekel, izbere, zato bom storil vse, da bo novi minister ali ministrica seveda kompetentna in predvsem da se bo njena ali njegova vizija ujemala z vizijo vlade, s to vizijo, s to usmeritvijo, ki smo jo začrtali, od katere ne nameravamo odstopiti. Kajti, kot sem rekel, z javnimi financami dobro gospodarimo, dokazali smo sebi, pa tudi Evropi in svetu,
da smo dosegli velik napredek in od te poti ne smemo stopiti. Lahko jaz še vsem prvi del odgovorim v zvezi z metodom Dragonja, kot sem že včeraj tudi poudaril v Bruslu na tiskovni konferenci. Ne vidim nobenega strokovnega razloga za to, da bi metod Dragonja odstopal. Seveda so bili pa zelo veliki pritiski. To delo na urejanju zadev na področju upravljanja državnim premoženjem je seveda tudi politično zelo izpostavljeno in tako je bil tudi on. In po mojem mnenju, še enkrat podarjam, strokovnih razlogov za njegov odstop ni. Hvala, imamo eno vprašanje še od zadnji. Ja, ne, tebi, gospod premier, pred meseci, ko vam je gospod Mramor ponudil svoj odstop, ga vi niste sprejeli z obrazložitvijo tudi, da je nepogrešljiv za delo vlade. Zdaj je nepreklicno odstope, pa vi pa pravite, da pač se bo delo nadaljevalo tudi brez ministra Mramorja, brez težav. Ne? Kje se je kje je ta razlika zdaj v teh nekaj mesecih? Nikoli nisem dejal, da je katerikoli minister nepogrešljiv za delo vlade, sem pa takrat dejal, da je minister Mramor do tedaj odlično delal kot minister in da prav to odlično delo, za katerega je tudi dobil prestižno evropsko priznanje najboljši minister leta, da je vse to dokaz, da smo na pravi poti in zato takrat ob oceni, ki sem jo seveda moral opraviti glede nekaterih očitkov iz preteklostega delovanja ministra, ko še ni bil minister, torej ob vsem tem sem moral opraviti neko oceno, presojo, ali lahko še naprej uspešno opravlja funkcijo. Takrat sem ocenil, da je lahko. Takrat tudi seveda meni niso bili znani kakšni drugi razlogi. Zdaj pa mi je minister, kot je sam povedal, razložil osebne razloge, zaradi katerih zdaj podajo stopno izjavo in ponavljam, te osebne razloge poznam, spoštujem in mislim, da je stvar z tega vidika jasna. Še dodatno vprašanje, izvolite. Gospoda Mramorja, gospod Mramor, kaj vi vidite kot svoj največji dosežek in pa tudi kot svoj največji poraz v teh skoraj dveh letih na vrhu finančnega ministrstva? Ja, kot največji dosežek zagotovo konsolidacijo javnih financ, ki je pripeljala do tega, da smo v bistvu v teh bonitetnih ocenah bistveno napredovali, smo napredovali z visoko tveganje države v države, ki ima nizko tveganje, kar pomeni dober pristop podjetij in države do virov financiranja, znižanje obrestnih mer in tako dalje. Se pravi, to je zagotovo številka ena. Številka dva, mogoče ste rekli samo največji, ampak moram še to področje poudariti, je področje upravljanja z državnim premoženjem. To področje, kot sami vidite, je izjemno politično, bi rekel, delikatno. Strokovno smo ga uredili na način, ki je, bi rekel, na najvišji strokovni ravni teh pravil OECD in seveda to potem povzroča pri nas, ker do tedaj pač ni bilo zelo velike odpore in velike reakcije. Prav to sta dve področji, na kateri sem zelo ponosen. Kaj je bil največji poraz, potem, ko smo včeraj še davčno prestrukturiranje na koaliciji v bistvu uskladili, mislim, da še tisto, kar bi bil lahko poraz, praktično ni. Tako da jaz kakšnih velikih porazov ne vidim in sem prepričan, da bo ta vlada in tudi v njenem okviru Ministrstvo za finance tudi naprej odlično delovalo. Včeraj je bil cela poplava sprejemal davčnega prestrukturiranja, množičnega vrednotenja in še katastrski dohodek je bil sprejet v državnem zboru, tako da zaokrožujemo v bistvu delo tudi na davčnem področju. Ne, jaz moram reči, da sem z tem 22 meseci, kolikor sem tukaj, je bilo izjemno težko, moram reči, izjemno težko, ampak rezultati so fantastični. To se pokaže tudi na Evropski uniji, ker finančni ministri dobro sledijo vse države in so videli, kakšen preboj je Slovenija naredila, tako da recimo na evroskupini v ponedeljek je bila Slovenija z Belgijo izpostavljena kot država, ki je prikazala primer, kako se lotevamo pospeševanja privatnih investicij. Čeprav se zdi, da nismo nič naredili, vsaj tako v naših medijih, oni znajo relativno dobro ocenjevati, kje so naše poteze in tudi rezultati v primerjavi z drugimi državami. Tako da smo lahko primer Slovenije celi evroskupini razložili. Tako da moram
moram reči, da grem z zelo dobrim občutkom. Še zadnje vprašanje, izvolite, A kanal. Miha Orešnik, kanala. Bo vašemu nasledniku precej lažje krotiti vse te apetite sindikatov, gospodarstva, koalicijskih partnerjev, ne nazadnje? To za vas, gospod Mramor, za vas, gospod predsednik, pa kdaj bo primo predaja gospe Smerkoljevi na ministrstvo? Hvala. Jaz bom zelo kratek, niti približno mu ne bo lažje, kot je bil, ali ne bo lažje, kot je bilo meni. Jaz bom tudi zelo kratek, dve stvari bi povedal. Primo predaja bo predvidoma že jutri. Če bo državni zbor uspel na seji sprejeti seznanitveni, torej ugotovitveni sklep o prenehanju funkcije ministru Mramorju, potem bo Alenka Smerkolj nastopila s funkcijo, bo primo predaja torej jutri. Dovolite pa mi še, da se v tej priliki javno zahvalim ministru Mramorju za res izjemno opravljeno delo v tem času, tudi za izjemen napor, ki ga je vložil, to tako da Dušan, hvala lepa in srečno naprej. Hvala lepa. Hvala, nasvidenje.